Kot prodekana na Fakulteti za matematiko in fiziko Univerze v Ljubljani in predstojnika oddelka za fiziko bi želela, da najprej pojasnite zanimivo opažanje. Namreč, mnogi vaši nekdanji diplomanti so mnenja, da jim je študij fizike dal tako znanje, da so sposobni zelo dobro in hitro ločevati bistveno od nebistvenega. To pa je gotovo kapital, uporaben v vsaki poklicni karieri. Zanima me, a uporabljate pri pedagoškem delu posebne metode ali je skrivnost poučevanja nekje drugje? Ja, najprej veseli me, da imajo naši študenti oziroma naši diplomanti tako mnenje, to je vedno lepo slišati. Ne znam to, v bistvu do podobnega zaključka takega lahko prijemamo tudi, če pogledamo raznovrstnost področij, na katerih se naši diplomanti zaposlujejo, ki segajo daleč preko meja, kjer bi pričakovali, da so potrebna neka fizikalna znanja. Se pravi, to kaže na neko lastnost, način razmišljanja naših diplomantov, ki jim omogoča uspešno delo na takih področjih. Ne, jaz mislim, da ni posebnega recepta, ki ga mi uporabljamo pri poučevanju. Jaz mislim, da za kar gre tukaj je en specifičen način razmišljanja, rečemo temu naravoslovni način razmišljanja, ki ga našim študentom vcepljamo praktično od prvega dne študija. Seveda, fizikalni pogled na določene probleme je analitičen. V smislu, da skušamo modelirati problem, skušamo identificirati pomembne od zanemarljivih parametrov, ki določajo obnašanje nekega sistema in tako naprej. Ampak mislim, da gre tukaj še za nekaj več. Tukaj gre tudi za to, da ko enkrat najdemo rešitev določenega problema, tipično naravoslovci, še posebej fiziki, ne mislimo, da je zdaj to neka zveličavna, vseobsegajoča rešitev, ampak se zavedamo, da je vedno potrebno rešitev pogledati iz večjih zornih kotov, pogledati različne primere, ki jo lahko vržejo ali pa potrdijo, in da je ta rešitev še vedno stvar preverjanja, ali je v skladu z obstoječimi podatki ali pa s podatki, ki bojo šele prišli. Tako da jaz mislim, da tukaj gre res za nek način razmišljanja, ki ga seveda na oddelku za fiziko poučujemo, včasih tudi nezavedno preko zgledov, ko kažemo študentom, kako pristopati k različnim problemom, ki se ga študenti očitno navadijo in očitno je to uspešno, ko grejo na trg dela. Poglejte, pred nedavnim je na Slovenski akademiji znanosti in umetnosti potekala zanimiva razprava o uspešnosti na slovenskih univerzah. Tu ne bova govorila o nadrobnostih, nekateri kazalci raziskave, ki jo je opravil OECD, pa so kljub temu kar signifikantni. Kot navajajo, je pri nas prišlo do inflacije diplom. Mnoge ne koristijo nikomur, gospodarstvo pa je zaskrbljeno in to vedno bolj. Po številu diplomantov pa se uvrščamo nad povprečje Evropske unije. Rekorderji smo tudi po številu doktorantov, med 25 državami smo kar na prvem mestu. Doseženo znanje pa ni tako bleščeče, saj je bralna pismenost v starosti od 25 do 34 let podpovprečna. Študij je menda preveč prepusten. Rektorji zato razmišljajo o dodatnih izpitih za preverjanje kritičnosti in razgledanosti kandidatov. Kako bi vi komentirali te ugotovitve? Ja, te številke so nekatere res zaskrbljujoče. Če se zavedamo podatka, ki je tudi mene presenetil, ministrstvo lahko postreže s podatkom, da se v Sloveniji 95% dijakov, ki zaključijo srednje šole, vpiše na visoke oziroma višje šole. Mladine med 20 in 24 letom, torej delež mladine v teh letih, ki je vključena v terciarno izobraževanje, je pri nas okrog 45 do 50%, kar je daleč nad povprečjem OECD, ki je okrog 30%. Po drugi strani, če pogledamo delež mladine med 25 in 34 letom, ki zaključijo terciarno izobraževanje, je pa res rahlo narašča v zadnjih letih, ampak je še vedno okrog 30%, kar je pa pod povprečjem OECD. In te številke seveda so precej alarmantne. Zdaj, vprašanje, ki ga postavljate, vprašanje prepustnosti, treba se zavedati, da je to v veliki meri politično vprašanje. Jaz
v trenutni situaciji v Sloveniji ne vidim opcije, ki bi si upala iti v javnost in povedati, da je treba mogoče tudi z zaostrovanjem kriterijev na visokošolskih inštitucijah zmanjšati delež dijakov, ki se vpišejo na univerze na nek smiselen odstotek. Ne vidim nekoga, ki bi lahko kompetentno obljubil ali pa vsaj si drznil omeniti, da financiranje terciarnega izobraževanja v Sloveniji ne bo več odvisno od števila študentov, pač pa samo recimo od njihovega nadaljnjega uspeha na poklicni poti. To so torej vse problemi, ki do neke mere vplivajo na to, kar pravite, inflacijo diplom, nazivov v slovenskem visokošolskem sistemu. Niso pa edini razlogi. Obstajajo tudi drugi, ki so povezani recimo z finančnim stanjem v visokošolskem prostoru, ki, da ne bo to slišati kot jamranje, ga delimo z finančno situacijo v celotni družbi. Ampak so, na primer, če pogledamo znotraj Univerze v Ljubljani, nekatere fakultete v zadnjem času reducirale število ur nekaterih predmetov, ki niso domicilni na njihovi fakulteti. Ta redukcija se navzven sploh ni opazila, ker je šlo tipično recimo za združevanje prej različnih oziroma ločenih skupin študentov v eno skupino pri predavanjih in podobne stvari. Vse to vodi v zmanjšanje kvalitete študija. Če vzamemo primer, predavanja iz nekih osnov fizike, ki so bila prej v narekovajih pisana na kožo določeni populaciji študentov, bodisi z vsebino predavanj, bodisi z primeri iz njihovega potencialnega kasnejšega profesionalnega dela, se morajo čez noč prilagoditi tako, da zdaj objemajo 2, 3 oziroma več do neke mere diverzificiranim skupinam študentov. In vse to seveda vodi v nekoliko poslabšano kakovost študija. To so pa eni taki interni razlogi zdaj za morebitno inflacijo diplom in nazivov. Zdaj, glede vprašanja popuščanja oziroma nižanja kriterijev. Jaz bi rekel, da na oddelku za fiziko tega ni bilo opaziti, celo nasprotno, mislim, da smo z nekaterimi prijemi, na primer, intenzivnejša uporaba tutorskega sistema, da smo do neke mere zboljšali prepustnost in to preko takih ukrepov. Seveda, je pa to zelo težko kvantitativno oceniti, če dam primer. Če nek profesor vsako leto nekoliko zniža svoje zahteve do študentov, se to na nivoju enega leta sploh ne opazi. Ampak če se to ponavlja čez nekaj leta, pride v nekaj letih do znatnega odpustka, in to je seveda težko kvantificirati. No, moram pa reči, da seveda na fakulteti za matematiko in fiziko, ki sodi v spodnjo polovico članic Univerze v Ljubljani po številu študentov, po številu sodelavcev, je seveda tako zaradi pač populacije študentov in števila študentov opreti se takemu popuščanju v bistvu lažje kot pa na nekaterih večjih članicah. No pa še nekaj me zanima, recimo, če nadrobneje tudi še pogledava vaš oddelek za fiziko. Če sva že na začetku rekla, da vaši nekdanji diplomanti govorijo o študiju z naklonjenostjo, namreč, seveda to ne gre za natančno statistiko, vendar kakšen pa je bil trend vpisa zadnja leta, predvsem bolonjske generacije. To sprašujem tudi zato, ker obstaja razmislek zlasti pri morda dekanih in rektorjih, da bi dvignili zahtevnost maturitetnih izpitov samih. Ja, na študijske programe prve stopnje na oddelku za fiziko, to sta 2 programa, se že zadnjih 7 let vpisuje približno konstantno število študentov, to je okrog 170 vsako leto. Na programe 2. in 3. stopnje z veseljem opažamo rahel trend večanja vpisa v zadnjih nekaj letih, kar nas seveda zelo veseli. Kar se tiče, bi rekel,
potrebe po dvigu zahtevnosti recimo maturitetnih izpitov, bi jaz rekel, da na oddelku za fiziko ne opažamo potrebe po tem. Pri tem je treba seveda upoštevati, da je populacija naših študentov relativno majhna in do neke mere specifična. Tako da ta trditev seveda ne more veljati nasploh za, bi rekel, univerzo ali pa za visoko šolstvo. Pri nas tega ne opažamo. Če dam, na primer, enega od argumentov za to. Nedavna raziskava o trendih znanja naravoslovja in matematike, to je bila mednarodna raziskava, je pokazala, da slovenski maturanti, torej da je znanje slovenskih maturantov v fiziki, se pravi tistih, ki so si fiziko vzeli kot predmet na maturi, najboljše od vseh primerjanih držav. Tukaj je šlo za 9 držav, med njimi ZDA, Rusija, Francija, Italija, Norveška, in so bili slovenski maturanti iz fizike po znanju najbolj uspešni. Treba je pa priznati, da se pa opazi od prejšnje raziskave, ki je bila pa, če se ne motim, izvedena leta 2008, se pa opazi določen trend upadanja znanja, čeprav smo še vedno na prvem mestu. Kar jaz sklepam iz tega je, da niti, kot rečeno, ni kakšne potrebe po zaostritvi zahtev na maturitetnih izpitih, pač pa kar moramo mi nadaljevati je že do zdaj odlično delo pri stalnem strokovnem izobraževanju učiteljev fizike v srednjih šolah, kar izvajamo na naši fakulteti oziroma na našem oddelku. In seveda zadržanje oziroma še dvig kakovosti študija na drugostopenskem študijskem programu pedagoške fizike, kjer se ti učitelji izobražujejo. To jaz mislim, da je tisto, kar bi morali narediti. Poglejte, v začetku sva omenila kritičnost strani gospodarstva glede usposobljenosti današnjih diplomantov. Kakšna pa je uspešnost vaših diplomantov, ko vstopajo na trg dela? Dejstvo je, da na Zavodu za zaposlovanje Republike Slovenije vsaj 2 meseca nazaj, ko sem nazadnje preveril te podatke, nezaposlenih oseb z nazivom inženirka, inženir oziroma magistrica, magister fizike ni. Oziroma jih je toliko malo, da zaradi varovanja osebnih podatkov Zavod ne daje teh podatkov na spletno stran. Ob upoštevanju dejstva, da imamo vsako leto se približuje številka tistih, ki dobijo magisterij z področja fizike, se pravi zaključek 2. stopnje študija na enem od naših študijskih programov. Ta številka se približuje 60, se mi zdi dejstvo, da ni takih nezaposlenih izjemen uspeh. Pri tem v resnici to ni samo naša zasluga. Tukaj je treba upoštevati, da današnja mladina kaže izjemno inovativnost, domiselnost pri aplikaciji znanj, ki jih dobijo na druga področja, tudi na področja dela, ki pred nekaj leti sploh še niso obstajala. In se torej z temi znanji uspejo zelo dobro uvrstiti na ta trg dela na zelo različnih področjih. Ja, se je zanimivo, da danes v vse manjših zaposlitvenih možnostih, tako kot pravite, se mladi usmerjajo tudi v ustanavljanje zagonskih podjetij oziroma start-upov. Predvsem pa mladi, ambiciozni in inovativno usmerjeni posamezniki iščejo v teh oblikah tudi svoje profesionalne, karierne priložnosti. Kakšno je vaše mnenje o tem, predvsem z vidika rasti gospodarstva? Jaz sem pred parimi dnevi na informativnem dnevu potencialnim bodočim študentom pokazal zelo širok spisek področij, na katerih se naši diplomanti zaposlujejo. In to je, kot rečeno, povezano s tistim, kar sem prej omenil, ta, bi rekel, sposobnost mladih, da pridobljena znanja aplicirajo na druga področja, z veliko domišljije, z veliko inovativnosti. In seveda, start-upi in druge oblike podjetništva so odraz tega. Če pogledate, najboljši mladi menedžer leta 2016 je pred kratkim postal Gorazd Lampič, direktor podjetja Elafe, ki se ukvarja z razvojem električnih motorjev za avtomobile. In on je končal študij fizike pri nas.
Da ostanemo realni. Obraten primer. Pred leti sem imel, torej sem kot mentor pomagal do doktorata kolegu z področja fizike osnovnih delcev, ki se je takoj po doktoratu skupaj z prijatelji zaposlil v novo ustanovljenem podjetju za razvoj softverskih aplikacij. To podjetje očitno ni šlo, zato ker čez 1 leto je dobil službo na Agenciji Republike Slovenije za okolje, kjer je danes odličen strokovnjak za razvoj različnih vremenskih modelov. Se pravi, gre spet za en primer prenosa znanja na drugo področje, samo da ni uspešna podjetniška zgodba. Se pravi, kar hočem reči je, nikar ne poveličujmo podjetništva kot edine zveličavne poti. Mnogo je drugih področji dela, ki ravno tako prispevajo k blagostanju družbe. Po drugi strani seveda ne sme nas biti strah takih iniciativ, ker očitno mladi, ki jih izobražujemo, imajo ideje, imajo sposobnosti za kaj takega. Zdaj, kaj je najpomembneje pri celotnem, bi rekel, tem visokošolskem izobraževanju za recimo največjo dodano vrednost, ki jo bojo te mladi dali družbi. Jaz mislim, da je najpomembneje, da jim damo, oziroma ali pa vcepimo, ali ne vem, kako bi temu rekel, naučimo način razmišljanja, ideje, metode, ki jim omogočajo kreativno mišljenje. In od tam naprej, jaz mislim, da ni več nobenega problema in to je neka pot v družbo prihodnosti. Ne? To je zanimivo, ne? Mislim, tak razmislek, ne? Da lahko potem dobro izobraženi mladi so na nek način tista sova, ne? Naroda, ki... Seveda. Sploh ni vprašanje. In kot rečeno, predvsem pa moramo tukaj tudi zaupati to jaz opažam pri analizi tega, recimo, kje se naši diplomanti zaposlujejo in tako naprej. Glede, to so področja, ki si jih jaz pred 5 leti sploh ne bi mislil, kaj bi tam počel za fizikalnimi znanji. In dajmo mladim to, bi rekel, omogočiti to ustvarjalnost, da vidijo, kje lahko tiste znanja, ki jih dobijo, aplicirajo na drugih področjih. Mnogi vaši študentje, pa tudi nasploh, se že v času študija še bolj pa med doktorskim oziroma poddoktorskim izpopolnjevanjem iščejo priložnosti za nadaljevanje študija, iskanje specializacij na drugih univerzah in pa inštitutih. Kako ocenjujete njihovo znanje v primerjavi z znanjem drugih, recimo mednarodno cenjenih inštitutih ali pa univerzah? Sploh kdaj spremljate recimo te primerjave znanja? Ja, torej zdaj, tukaj ste 2 stvari, če gledamo. Ne? Ena je kako se recimo, tako bom rekel, na oddelku za fiziko oziroma na fakulteti nasploh je podoktorsko usposabljanje v tujini eden od pogojev za pridobitev višjega akademskega naziva. Tukaj sploh ni vprašanja. Imeli smo nekaj idej, seveda v sodobnem svetu je možnosti znanstvenega sodelovanja veliko, ni potrebna fizična prisotnost človeka na določenem mestu, pa je vsem prevladalo mnenje, da mladi potrebujejo nek neposreden stik, da se seznanijo, kako delujejo nekatera druga okolja, kakšna je atmosfera tam in tako naprej. Zaradi tega imamo obvezo podoktorskega usposabljanja. Druga stvar, ki jo treba povedati, tudi vsi naši sodelavci, večina naših sodelavcev odhaja v tujino na določena študijska izpopolnjevanja oziroma, kot se temu reče, sobotna leta. In za vse te lahko rečem, da so izjemno cenjeni na različnih mednarodno priznanih inštitucijah. Prevzemajo vodilne vloge v velikih mednarodnih skupinah. Zdaj takih primerov bi tukaj lahko našteval veliko, pa verjetno to presega okvir tega razgovora. Po drugi strani, kar se pa tiče študentov, študenti pa seveda že na prvi in drugi stopnji izkoriščajo možnosti študentske izmenjave preko Erasmus Plus programov in tako naprej. Na tretji stopnji pa študenti itak del izobraževanja, še posebej raziskovalnega dela opravijo v tujini, ker, bom rekel, nam ni težko, zato ker imajo
naši sodelavci izjemno razvijene in dobre stike z vrhunskimi skupinami, ki delujejo na posameznih področjih v tujini. Tako da jaz mislim, da če gledamo, kako so bodisi naši študenti, bodisi naši sodelavci sprejeti ali pa cenjeni v tujini, mislim, da je, ne morem kvantitativno tega opredeliti, ampak kvalitativno bi pa rekel, da so izjemno cenjeni. No, sicer pa je poudarek slovenskih univerz vseh teh 4 vodilnih, in pa tudi pristojnega ministrstva usmerjanje k čim večji internacionalizaciji študija. Nam to uspeva, kako vi to pojasnjujete? Zanimivo je, da kulturniki pa pravijo, da če smo preveč svetolanski, spregledujemo, kakšno kvaliteto imamo doma. Kakšen je pa vaš razmislek pri tem? Internacionalizacija, po mojem mnenju, je po eni strani neizogibno dejstvo, namreč tukaj se moramo zavedati, da študentom moramo omogočiti, če rečem v narekovajih, pogled čez planke. Konec koncev je to v našem interesu, ker v večini primerov, ko to doživijo, ugotovijo, da so naši študiji izjemno kvalitetni in mednarodno primerljivi. Torej primerljivi z vsemi v tujini. Po drugi strani seveda je internacionalizacija tudi nuja. Zakaj? Zato, ker seveda nekaj naših študentov odhaja na del študija ali na študij v tujino in edino prav in smiselno je, da tista mesta pa mi zapolnimo z študenti, ki pridejo k nam iz tujine. Konkretno na oddelku za fiziko imamo na recimo 3-stopenskem študiju približno tretjino tujih študentov. Ta delež je seveda bistveno nižji na 1. in 2. stopnji, kot je smiselno, ker namreč višja kot je stopnja študija, več je raziskovalnega dela in bolj je smiselno, da pride do te izmenjave študentov. Zanimivo je, da na 2. stopnji, torej na študijih 2. stopnje pri nas, le okoli 3% študentov izrabi to možnost, da opravijo del študija v tujini. To je relativno majhen odstotek, ki pa morda ni nepovezan z drugim podatkom. Namreč, da imamo pa pri nas, konkretno na Fakulteti za matematiko in fiziko, daleč nadpovprečno število tujih raziskovalcev in pedagogov, ki sodelujejo pri naših raziskavah ali pa v našem pedagoškem procesu, torej daleč nad povprečjem ostalih članic Univerze v Ljubljani. Zakaj pravim, da to mogoče ni nepovezano? Torej, to je zdaj malo dalekosežen zaključek, ampak lahko mogoče si mislimo, da naši študenti občutijo, da je naš študij dovolj mednarodno primerljiv, da je vsaj na recimo študijih 2. stopnje ni take hude potrebe po iskanju nekih dodatnih znanj v tujini na podobnih študijih. Podoben zaključek seveda kažejo tudi naši alumni, se pravi tisti primeri, ki so diplomirali pri nas, pa so šli recimo delati kariero v tujino. Takih primerov imamo precejšnje število in so na različnih področjih zelo uspešni. Zdaj, ta razmislek med internacionalizacijo ali pa svetovljanskostjo, ali kako ste rekli, pa cenjenjem domače kvalitete. Jaz mislim, da tukaj ni nobenega antagonizma, da to gre z roko v roki, v smislu, kot sem rekel. Ja, odlično, ne grejo študenti malo v tujino pogledati na nekatere študijske programe, poberejo tam, kar je najboljšega, in ko se vrnejo, ugotovijo, da verjetno tudi naši študijski programi niso zanemarljivi. No, če pogledamo z vidika profesorja, recimo na univerzi pogosto pride do razprave vprašanje kot raziskovalec in pa kot profesor. Vi ste oboje, ste raziskovalec in ste profesor. Kako združujete te dve vlogi? Meni se zdi to ta dualnost, kako bi temu rekel, te vloge povsem naravna na visokošolski inštituciji. Zakaj? Torej, če pojasnim.
Meni je v največje veselje, ko lahko pri nekih predavanjih študentom, tipično res da v višjih letnikih, pri bolj specialističnih predmetih, povem nekaj o nekih najnovejših raziskovalnih dosežkih na določenem področju, če so ti seveda povezani z vsebino mojih predavanj. Še večji užitek mi je to seveda, da če lahko to naredim, oziroma če lahko povem, oziroma jim razložim neke raziskovalne dosežke, kjer so sodelovali naši sodelavci, ne, to je še lepše. Tako da tukaj jaz ne vidim, jasno, mislim, brez dela, pa ne samo raziskovalnega dela, brez raziskovalnega dela v nekih vrhunskih, v svetovnem merilu raziskavah, je zelo težko opravljati poklic visokošolskega profesorja. Seveda, drugo vprašanje je pa vprašanje razdelitve časa, ampak to pa je za vse nas problem, tako da to... Ja, no, morda zadnja leta se zelo pojavlja vprašanje znanost na trgu, da ali ne. Kakšen je vaš razmislek, vas akademikov, ne, o tej, seveda, mestoma kar ihtavi zahtevi? Ja, zdaj prvič nimamo vsi akademiki, jaz mislim, enakega mnenja o tem, ne, drugače ne bi bilo toliko razprav o tem, tako da ne bi mogel reči, kaj je nasploh mnenje akademikov, ampak moje mnenje je, da najprej si moramo razčistiti pojem, kaj pomeni znanost na trgu. Če znanost na trgu pomeni, da smo, recimo, znanstveniki, dolžni poljudno pojasnjevati naše dosežke oziroma pojasnjevati, kaj smo dosegli z davkoplačevalskim denarjem, to sploh ni vprašanje. Seveda, pa ne samo na področju znanosti, še marsikje drugje je to potrebno, ali pa bi bilo potrebno. Zdaj, druga stvar je pa, če si predstavljamo znanost na trgu, v smislu, da bo raziskovalna sfera nekakšen, recimo temu, ne vem, podizvajalec gospodarstva, v smislu, da morajo raziskovalci reševati edino tiste probleme, katerih rešitve so plačljive, se pravi, obstaja nek interes za rešitev določenega problema. To pa seveda zavračam. Glede, primer. Kakšna je tržna vrednost simfoničnega orkestra? No, odvisno kjerga seveda. Ampak simfonični orkester v prvi vrsti nudi užitek ljudem, ki ga pridejo poslušati, ne, sproščanje. Ampak jaz poznam veliko ljudi, ki se sproščajo ob branju poljudno-znanstvenih prispevkov. Kaj hočem povedati? Povedati hočem, da tako simfonični orkester, kot, ne vem, skladatelj, kot slikar, tako tudi znanstvenik prispeva v kulturno zakladnico, ne samo slovensko, ampak globalno človeško. In to je seveda tisto, kar je najpomembneje, ne pa neko vrednotenje v smislu nek denarja na trgu. Če dam še drugo primerjavo, ki se tiče, bi rekel, vprašanja financiranja, recimo temu bazične znanosti in tako naprej. Ta bo pa avtomobilska. Delež sredstev za raziskave in razvoj v proračunu Republike Slovenije je približno enak deležu cene svečk v avtomobilu, ki stane 20,000 evrov, recimo. Zdaj pa mene zanima, a ste že kdaj srečali človeka, ki je prišel kupiti avto in ko se je odločil za avto, rekel prodajalcu, naj mu zamenja svečke za cenejše, zato da bo prišparil pri celi stvari. Tega še nisem videl in to je nekako enako logiko ima varčevanje pri izdatkih za raziskave in razvoj. Zakaj se potem tako pospešeno pojavljajo razprave o tem, bazična raziskava ali aplikativna? Poudarki so na naslednjih, bolj večja potreba. Tudi tukaj v principu jaz mislim, da ni vprašanja. Aplikativne raziskave so enakovredne bazičnim do tiste faze, ko pri aplikativnih raziskavah se pojavi, ko se pojavi večja potreba po drugih znanjih, kot recimo po naravoslovnih znanjih.
Ampak si to je razumljivo, ker takrat tiste aplikativne raziskave niso več aplikativne raziskave, ampak ratajo v bistvu razvoj neke konkretne aplikacije. Do takrat so pa v principu enakovredne. Ampak, če govorimo o enakovrednosti, ni pa enakovredno, če recimo na nekem razpisu za javno financiranje nekih raziskovalnih projektov, recimo bazičnega projekta, če je eden od pogojev za to, da pridobiš financiranje, tudi ta, koliko je potencialni vodja projekta doslej pridobil sredstev na trgu. Ja, tukaj pa ni več enakovrednosti. Namreč, kaj hočem reči, bazične raziskave ali bazična znanost so po definiciji tiste, ki zaradi svoje narave niso zanimive za financiranje strani privatnega kapitala. In zato je potrebno javno financiranje takih raziskav in to seveda ni nič novega, se to se ve že 100 let. Profesor Golob, vi ste fizik in seveda fizika je danes zelo razvejana. Ne? Pa vas vseeno sprašujem, katera so pa danes največje vprašanja fizike, ki je največ izzivov? Pred kakšnim mesecem me je najemnik naše študentske okrepčevalnice prosil, da mu napišem nekaj duhovitega za najedilnik. In sem mu napisal kratek spisek stvari, ki jih moram urediti med počitnicami, recimo stališča študenta, torej med počitnicami urediti, potem je bilo pa nekaj točk, kvantno teorijo gravitacije, potem, kaj sem napisal, končno pogledati, kaj sestavlja temno snov v vesolju, sestaviti spisek superprevodnih snovi pri sobni temperaturi, še eno stvar, sestaviti prototip kvantnega računalnika. In to navkljub dejstvu, da sem takrat to napisal za šalo, se mi zdijo to verjetno največje vprašanja v fiziki, ampak ne za bodočih 10 let, za bodočih 50 let. Zdaj, čisto iz osebnega stališča bi mogoče dodal še recimo na ta spisek, da bi, ne vem, po desetletjih prizadevanj končno odkrili doslej neznane osnovne delce in procese med njimi, ki jih imenujemo z skupnim imenom nova fizika in vemo, da morajo obstajati, sam nekako nimamo eksperimentalnih zmogljivosti, da bi jih identificirali. To je pa tisto, kar se jaz trenutno spomnim, mogoče spisek ne zgleda, bi rekel, ravno bleščeč in tako naprej, ampak so pa to gotovo vprašanja, na katera odgovor bo, jaz mislim, do dobra spremenil tudi naše vsakdanje življenje, ne samo znanstvene poglede. A potem z tega recimo videnja, z tega razmisleka tvegate neko napoved recimo prihodnjega največjega odkritja? Ne, to pa ne. Zakaj ne? Ravno zato, ker bazična znanost se ne da napovedati njenih rezultatov in to je osnovni razlog seveda, da mora biti javno financirana in si ne upam napovedati, katero od teh vprašanj bo prvo odkrito.